Aljaž, ti si glasbenik, Jernej, cirkusant, oba imata izkušnje za ulico. Kaj najbolj divjega se vam je zgodilo? To je en primer, ko smo enkrat v Kopru igrali, v bistvu na ulici z bendom, nisem jih sicer sam, pa je prišel nek gospod, se pravi, vsi poslušalci so vrgali kaj v kufer, ki smo ga imeli odprtega in en je v bistvu tako prišel zraven in se je tako sklonil, pa smo itak vsi dost bliz bili in videli, da je ven vzel 1-2 evra, pa not vrgo 20 centov nekaj tazga, no. To je bilo to. In ste se pol sam nasmejali, verjetno. Ja, pač, kaj pa češ? Ti se sred komada. Jernej? Ravno smo imeli pripravljen za predstavo, že krog je bil narejen, gledalci so čakali, da se začne. V bistvu se je že začel in se pripele en gospod na invalidskem vozičku, ti smo na joystick in direkt vame, ko sem napovedoval predstavo in prav, umaknite se, to je moja pot. Seveda, pa ga je bilo treba to hitro vključati v ta začetek predstave. Uspešno, nekoliko, ker se je pol še ne dvakrat vrnil nazaj, me skor povozil tam, ampak na koncu se je odmaknil. Na ulici se lahko zgodi marsikaj, kako se sploh pripraviti? Ja, jaz se ne pripravljam. To je v bistvu, na ulici grem sem zaradi tega, da ponovati teži doma igrati, nisi, ne daš tako od sebe, kot če greš ven. Včasih si pomisliš, ok, bom pa kar nehal, pa greš jest ali pa nekaj. Ne? Na ulici pač daš vse od sebe, tako no, se niti ne pripravljaš, ampak greš kaj in se tam nabereš izkušnje. Ampak si rekel, da malo treme si pa imel, preden si šel na ulico. Ja, definitivno. Prvič, ko se še zdaj spomnim na začetku faksa, ko sem še z enim kolegom, sem imela kar treme in se nisva niti upala kufra odprti. Tako. Pač, ja. Pa ti, Jernej, si se kaj pripravljal? Ja, na ulici se zgodi čisto vse in če misliš, da si pripravljen na vse, se zgodi situacija, na katero nisi pripravljen. Tako da se pripravimo, seveda se pa najbolj pripravimo tako, da smo odprti, da supamo to sprejeti, kar se nam bo zgodilo, pa pol odreagirati. Ne? To je v bistvu najboljša priprava za nas. Ne? Zdaj pa gremo na drugo stran, pogledati gledalcem in poslušalcem. Ja, v bistvu najbolj opazujem performanse, potem pa še kakšne glasbenike ali pa pač tudi grafite, če so lepi. Če je grafit mišljen kot kritika, je lahko zelo dober. Je samo kakšna vulgarna opaska ali pa kletvica napisana. Načečkana, to je pa, bi rekel, da je vandalizem. Včasih, kadar prideš po Prešercu, je kakšna zanimiva glasba, pa to. Včasih se tudi pravi glasbeniki, ki ostavijo, pa kaj naredijo. Ko sem igral na ulici, sem kar lepo zaslužil, ja. Velik dajo kakšne malo starejše babice, ne. Igraš recimo, ne vem, kakšno urco, sigurno pade noter 20 evrov, recimo, no. Po mojem mnenju je služenje denarja na ulici z ulično umetnostjo ni sramotno. Je v bistvu zelo dobro, tako pogumno. Bolj sramotno se mi zdi, da nimajo, da ni dovolj denarja in da ne morejo dobiti kakšne službe ali pa kjer bi lahko služili s svojim talentom bolj kukar na ulici. Jernej, koliko je zdaj resnice v baskarstvu? Zdaj ta fant, ki je tole rekel, vse mogoče ima na nek način tudi prav, ampak mi gremo na ulico predvsem probati neke svoje predstave, preveriti. Zdaj ta košarca ali pa basket nam, ko ljudje not vržejo, nam to nekako pove, nek števc nam je to, koliko je predstava uspešna, koliko so fore ratale. Kritika je iskrena, a na ulica je ulica, tam zveš tako, kaj je. Tam ne moreš fintirati zaradi tega, ja. Ker ljudje lahko grejo mimo. Tako, noben mu ni nič obvezan, pride, gleda ali pa gre naprej. Lahko tudi kritizira vse. Mi sprejmemo vse in nam je fajn in s tem v bistvu zmerimo. Tle je pač tista iskrenost, ki se tista povezave, ki se naredi med dvema. No. Najlepše hvala za obisko studio. Če vam je bilo to všeč, potem kliknite tukaj spodi. Ali pa tle spodi. Tukaj nekje spodi. Hvala.